dolgo sem v tej Ljubljani že končno. In tako da poznam tudi obdobja v 60 letih, ko si prišel na cesto v nedeljo ali pa soboto in je bila popolna sivina in tu in tam kakšen vojak, ker vojska je imela ob vikendih delno prosto in tako da je bilo to neko čudno turobno vzdušje. No? In to se zdaj ne da primerjati. Ljubljana je zdaj, ko smo preselili Akademijo gledaliških in filmskih umetnosti na Trubarjevo ulico, to ni dolgo tega, sem stopil na teraso, ki nisem vedel v 7. nadstropju, da sploh obstaja. In ko sem zagledal z te terase Ljubljano, z Ljubljanico, z gradom, z vsemi temi cerkvami, sem rekel, pa Madonca, to je stvar, ki enostavno ne najde primerjave. Se reklamira Salzburg ali Solnograd, ampak če ti dve stvari primiraš, absolutno, mislim, imamo dejansko biser. Mi praktično nimamo več kinematografije, ki bi se dalo videti, se pravi pretekle kinematografije, ker to vse je na filmskem traku in zdaj leži v bunkerih, propada, namesto da bi se potrudili in nekako, da bi se našla neka sredstva, kot so se na Poljskem, recimo, so dobili od Evropske skupnosti. Ja, pri meni je tako, da imam različna obdobja, če govoriva o tej filmsko-snemalski estetiki. Na začetku sem s kamero divjal, to je bila majhna kamera, potem, ko sem prešel na veliko kamero, sem se vrnil k tistemu osnovnemu, kar sem počel, fotografiji, in tako da sem potem precej filmov posnel popolnoma statično kamero, kakor da bi bile samo oživljene fotografije. No, kasnejše obdobje pa je potem, ker sem sodeloval tudi kot direktor fotografije z velikimi imeni jugoslovanskega filma, sem se pač podrejal, pa tudi dajal sebe na način, ki je bil meni blizu in pa recimo, da se je le približal lahko tudi, kolikor se je le dalo viziji režiserja, s katerim sem delal. Svoje filme, ki sem jih režiral, sem pa v glavnem nekako se preizkušal na razne načine, tako da sem v nekem stalnem raziskovanju. V teh 60 letih, se pravi predvsem tam proti koncu, 68, 69, bil vpliv jasno še hipijevstva, smo tudi malo živeli na ta način. Obenem smo se pa kar krepko obregnili ob politično situacijo, tako da recimo sonce, vsesplošno sonce, ki sem ga napravil leta 67, ga lahko danes projeciramo in bomo srečali praktično identične junake v narekovajih, ki so tu med nami in ki nimamo ravno želje, da bi nadvladali obstoječo neko doseženo pozitivno situacijo. Na akademiji sem deloval kot profesor 25 let, na oddelku za filmsko režijo in pa na oddelku za filmsko in televizijsko kamero. In potem so pač leta minila in je bilo naravno, da sem izpolnil vse pogoje in šel mirno v penzijo, in ta mirnost penzije je zdaj en velik nemir. Zdaj delam trenutno neko zelo zanimivo radijsko igro na radiju, ampak to ni preskok, da sem z filma pobegnil ali kaj takega. Še vedno pravkar se obravnava moj celovečerni scenarij, no mislim naš celovečerni scenarij
na komisiji, potem delam tudi v gledališču, režiram v operi, režiram, tako da sem multipratik, tako da nisem se filmu odrekel, ne ostalim vejam, ki so sorodne temu.